Meni se tudi zdi, da je to eno tako orodje, ki brez njega je hitro kdo spregledan. No? Tla pa res se dotakneš vsega. Lep rastoč pozdrav, Daniel Motalin iz ekipe Naj raste z vami. Danes se javljam iz vasi Strelac, blizu Novega mesta, natečneje na regenerativni kmetiji Monera. Zdaj se pa nahajam v eni prijetni družbi Mihe in Kristine, ki sta v bistvu lastnika te posesti. Zdaj bi jo pa povabil, da se v bistvu na kratko v stavku dveh sama dva tudi malo predstavita. Zvoliš? Ja, moje ime je Miha in sem ustanovitelj te kmetije Monera. Že ves čas živim na kmetiji konvencionalni, zdaj pa smo prek izobraževanj in novih spoznanj ustvarjali neko novo zgodbo, novo kmetijo. In smo zelo, zelo veseli, no, da si z nami ti, da si nas danes tlele intervjuješ, tako da. Jaz sem pa Kristina, soustanoviteljica te kmetije. Sem se tudi že prej srečevala s temi znanji z permakulture, ker me je tudi pol ful pritegnilo v ta način delovanja. Potem so pa z Mihatom iskala nekaj, kar bi lahko skupaj ustvarila, nekaj, kar bi naj tudi finančno podprlo. Sva prišla do izraza regenerativno kmetijstvo in je obema to bilo tako nekaj, ok, to je tisto, kar bi midva rada počela. Midva si želiva regenerirati, obnavljati in sva v bistvu letošnjem letu potem tudi ustanovila to kmetijo. In zaenkrat sva začela obnavljati površine s pomočjo živali in sicer kokoši. Za vse ostale, ki mogoče ne poznajo izraza regenerativno kmetovanje, bi lahko mogoče na kratko povzela, kaj v bistvu to predstavlja. Regenerativno kmetijstvo je v bistvu veja kmetijstva, ki se posveča tlom, oživljanju tal, temelji pa na treh stebrih in to je, da vse, kar delamo, mora biti dobro za ekologijo, družbo in ekonomijo kmetije. To je tako. Okay. Je pa to tako kompleksna, pa tako poglobljena znanja so, da je to res težko v parih besedah. Yeah. Težko sploh zbrati besede, da bi se lahko te globine dotaknil, se mi zdi. No. Je vsak preslika na nekaj svojega, za nekoga je to vrtnarjenje. V bistvu je pa znotri tega toliko enih panog, ki jih lahko izvajaš kot regenerativni kmet, da pač ja. Nekako se mi zdi, da si vsak pol projicira čez sebe, to, kar on dela, da preslika pol nekaj na to, no. Torej bi rekla, da je regenerativno kmetovanje nek bolj način življenja? Ja, pa zagotovo. To je celostno. To, ja. Ne moreš ločiti te stvari med sabo. Ko enkrat začneš tako razmišljati, tako živeti, vidiš, da pač se teh stvari, nobene stvari se pol ne da ločiti in moraš tukaj enih sistemov in načinov upoštevati. Kako bi pa vidva opisala vajno pot od te ideje, ko sta jo dobila, pa potem do tega, da sta začela spostavljati vajno regenerativno posest? V bistvu mi, da so 2018 leta, smo začela čist z vrtom zase, s kokošmi, veda sva, da se to tudi zelo tako lepo dopolnjuje. Pa so pa probala tudi sistem, da premikava, da narediva vrt brez prekopavanja in potem so v bistvu začela razmišljati, kako bi mi da to optimizirala. Prej smo ful časa porabila, kako bi to midva manj časa porabila, pa bolj efektivno, no. Pa tudi nek, da bi nek... Pa kako bi to naredila, ja, da bi tudi najo finančno podporili, da ne delava to zaradi tega, ker itak primarno to delaš, zato kot je fajn, želiš te stvari z ljudmi deliti, ampak pa so pa iskala načine, kako vključiti še nek finančni doprinos, no, da pač ja, na en čas, da je poplačen za to, kar delava, no. Pa tudi želela sem si nekako lokalno skupnost podpreti, ne, s temi produkti, ki sem nam zdel, wow, vrt imaš ful dober, ne, ta način, ta kvaliteta, ki je prihajala, ljudje so
ful pohvalili te stvari, so jim bile okusne, tako da ja, ne. Tudi malo tega feedbacka, tako da so nas je malo spodbudili. Tako da, ja, tukaj so bili najni začetki. Torej, neko idejo sta imela, a sta pol kakvi načrt probala spostaviti, a sta kar začela na terenu spostavljati stvari, kako se je to začelo? V bistvu jaz sem prišel potem do knjige Regenerative Agriculture od Richarda Perkinsa. Smo se potem tudi prijavljali na izobraževanje, masterclass, ker je bil zelo poglobljen. Mislim, poglobljeno to izobraževanje o tem. In potem se dejansko takoj, so se ideje porodile takoj načrt na računalniku, sicer tako v eni taki surovi verziji, ampak ja, ideje so bile, takoj so se odločila za pač dejavnost, ne, s kokošmi. Ja, ker so pač mogla pretehtati, koliko časa mava na, v tednu, glede na kar družina zahteva, kar Miha še v službo hodi, kaj njega zahteva, koliko sva midva sposobna dati, da bojo te stvari nas ne bojo preplavile, da bova še zmeri zmogla pač poleg službe in poleg otrok še delati. In pač so nama kokoši, oziroma pač ja, kokoši dale to, da pač bo še vedno dovolj prostora za vse, pa v bistvu nek začetek za naju, da lahko to začneva delati. Kjeri so bili tisti največji izzivi, s katerimi sta se oziroma še spopadata pri razvoju same posesti? Ja, eno je to, ne, da si posest v bistvu je last Mihotovih staršev, ne, in je tukaj tudi en preplet konvencionalnega kmetijstva in zdaj najinega regenerativnega, tako da predstavljava si ful razvoj te posesti, ampak zdaj recimo trenutno ne bi niti zmogla, ker je tu ogromno zemlja, mi dve tega obdelovati nimava časa, pa tudi si ne predstavljava, kako bo ta prehod potekl, no, ki je nam bojo še rekli, ok, tukaj imate proste roke, pa lahko ustvarjate, pač tu stvar dogovora, kako smo na svojih zmožnosti, pa tudi kako zmoremo, ne. Tako da posest je zelo velika, ampak kaj se bo pa z njo zgodilo, nekje, kar si midva želiva, pa si predstavljava, kako bo pa to v resnici potekal, pa bo življenje povedal. Še malo čas, ja. Ja, pa čas, pa tako, ja. Ko bova midva videla, da naj to tukaj podpira, da lahko to se res ful pač v polnosti tem posvetiva, potem bo to spet čist drugačko. Ja. Bo recimo še Miha imel več prostora za to, ne? Kot več dejavnosti potem lahko odpremo, pač neko okno se odpira, ko nam dajo več možnosti. Veš, ko je otroč izrastel, pomeni, bomo lahko že več, mislim, nisem to tako, ampak tudi kako zmoremo, no. In tudi mislim, da se bo to čisto organsko zgodilo potem naprej, ko bo ta razvoj potekl te posesti. Mava pa vizijo itak zastavljeno in veva, kaj si želiva, ampak sva se tudi že naučila vsem tem času, da pač enih stvari ne moreš prehiteti, pa pač da je treba počakati na ene stvari, čeprav je čas težko čakati. Ja, potrpežljivost, ja. Ampak potrpežljivost, opazovanje, tukaj so tudi ta načela permakultura, da pač je treba včasih nekaj samo gledati, pa si predstavljati, pa potem mogoče iz te predstave pa zelo hitro lahko preslikaš, no, če se čas za to vzameš, da tudi ta čas to prednost prinese, da stvari spopolneš, da se ne zaletiš, da tako načrtuješ, da veš, da bojo pol stvari funkcionirale, da te ne preseneti preveč, ker zmeri te kaj preseneti, ampak da te ne preveč, no. Ja. Kaj so bili pa tisti vajeni največji aha momenti ali pa neka spoznanja, ko sta prišla v tem procesu vzpostavljanja regenerativne kmetije? Ja, zame osebno tudi del tega izobraževanja bi ta holistic management, celostno upravljanje, ne, pač Alena Severja, kjer se pač dotakne tudi tvojih vrednot, kako doseči neko kvaliteto življenja. In tle je bil en tak res, en tak preskok, ko smo šli čez ta proces. Zdaj mogoče ga ne moram niti tako v kratkem času razložiti, ampak bi rekel, holistic management je bil za me en tak, wow, bum, ne, čisti preskok, čisti isto, aha, ne, aha. Aha, ja.
Meni se tudi zdi, da je to eno tako orodje, ki brez njega je hitro kdo spregledan. No? Tla pa res se dotakneš vsega, pač kaj je pomembno, kaj si želi zase, za kmetijo, za družino, kako boš to spelo, kdaj si boš vzel čas za te stvari. Se mi zdi to ful pomembno, zato ker se veš, ko začneš nekaj z strastjo delati, bi se čist temu predal. Ne? Pa hiter je kdo, mislim, je tep težko, ko kdaj ne moreš, ne vem, zaradi otrok ali pa ni zaradi tega, je otrokom težko, ker morajo recimo, kaj jim ni, kdaj pa biti zraven in da se nameni, da je prostor in čas za vse, no in tu nam je ta, se mi zdi, da to celostno načrtovanje dal, da so se res usedla in se pogovorila o enih stvarih, ki se ti mogoče zdijo samoumevne, pa misliš, pa se v tem se ne rabimo pogovarjati, se bomo zmogli, ne, ampak hiter vidiš, da te stvari prehitijo, prevzamejo, da moraš tukaj z enimi stvarmi se ukvarjati, ki prej sploh nisi vedel, da se boš, ne? In ja, in pa je tako časa hiter, ta čas je tako, pač kar zmanjkuje te in pa je kar ono, sem še tu in pa je konc dneva, ojoj, ne, preveč je vsega, ne zmorem več in tako tudi recimo letos, ne, so na prvem mestu živali in je bilo meni ful težko recimo reči, ej, ne zmoremo vrta, mislim, imamo ga, ampak ej, lej, ne zmorem iti plet, ne moram imeti upedenega, kakor bi si jaz želja, da je upedenan, ne, pač, ker... Ampak vse greš čez ta proces in tudi ta v tem holistic managementu to govori, no, kako veš čez kompromise, kako dosegati neko kvaliteto življenja, kako, ja, teh stvarih, ljudje smo tako zelo čustveno biti, zelo se hitro navežemo na stvari in potem nas hitro razočarajo, tako da tle res se poglobiš v svoje sam vas, svoje vrednote, kaj ti pomeni, kako dosež to kvaliteto, kako drugim. Tako, ja, tu je bil en res en tak moment, res, ki nam je veliko dal. No. In se mi zdi, da tu je spet ena taka stvar, ki je ful ni, ko se lotevaš tega, tu v bistvu sploh ni kmetijstvo, kar sva zdaj povedla, ampak v bistvu je pa tu baza, je tu osnova, da si s tem teče, da pač, da si kot človek tudi tle izpopolnjen in slišan in pač pol tudi lahko deluješ boljšo. Pol si dobro na oljen motor, ne? Ja, tako je. To je bi lahko z drugimi besedami rekla, da preden se lotiti nekaj postavljanja posesti, je dobro poznati samega sebe, dobro poznati svoje omejitve, svoje potrebe, ja, ful. In znati ločiti od žel, pa potem med željami pa potrebami najdi eno ustrezno ravnovesje, da potem tudi samega sebe ne zgaraš do konca, pa da potem tudi nekako dolgoročno ta posest lahko uspeva, ne, če sem prav razumel. Ja, ful si lepo povzel. Najne besede. Ja, tako je. Sta za razvoj svoje posesti že tudi izdelala kakšen načrt? Mislim, ja, tudi mi tudi del izobraževanja bi pač tak keyline design, kjer smo načrtovali te posesti, svoje posesti smo potem načrtovali v neki grobi verziji, tako da mi tako približno vemo, kakšna je vizija, ki je bi lahko, ne vem, neke zasaditve, neke, ne vem, živali še postavili, nekako imamo neko surovo verzijo te posesti načrtovano. Kako bi se pač lahko na dano situacijo, ne? Glede na to, da smo v sodelovanju, da ni vse v naših rokah, pa pač tako, ko so prej rekla, tudi glede na zmožnosti, pa malo tudi ene stvari še spoznavamo, tukaj se mi zdi, kako sem rekla na začetku, so si midva predstavljala, da bova s tržnim vrtnarjenjem začela. Ampak potem, ko so midva videla, kako je tu ful nek drug način dela, kakor je tu živalmi, kako drugač čas, kako boš drugač mogo prodajati, so vzela tist, kar zdaj zmoreva, ne? Tako da tudi zdaj še si mogoče čist mava nek vseb, kar si želiva, da bi pač dodala. Realizirana mogoče podoba te posesti, ampak ja, vsekakor še čas, mislim, potrebuje še ta čas in učenje in še veliko se imamo za naučiti, še veliko enih stvari, da jih bomo potem lahko umestili, no, na pravo mesto. Razumem, ne. Imate kakšen svet za tiste, ki imajo neko željo, imajo idejo, da bi do tega prišli, pa se še mogoče obotavljajo, ne vejo, če bi šli ali ne bi šli.
Ja, jaz mislim, da pač jaz bi svetoval vsakmu, ki se še odloča, da pač vzame v roko kakšno dobro knjigo. To se mi zdi eno tako res močno orodje. Znanje, da. Ja. Ker praksa itak pol prenese še izkušnje, pa tega ne moreš dobiti, ampak če imaš pa neko znanje, pa pač imaš pol tudi tist pogum, tist zagon, da začneš, itak te stvari pol vedno presenetijo in pač se zato to delamo, da se tudi učimo. Ne? Če bi že vse vedeli pa znali, potem bi bili vsi mojstri vsega, ne? Tako je pa, pač te stvari so žive in ja, tako da tisto znanje pa pa tako, kar sva prej tudi rekla, da imaš razdelan koncept, da vseb noter, kaj si želiš, koliko zmoriš, pač tako, no, da si iskren do sebe, se mi zdi, pa da si realen. Pač ta, da sej, moraš tudi si predstaviti in moraš sanjariti, tudi mi dva sva na veliko sanjarila, ampak pač ta realnost se mi zdi pa tudi, no, da te pač ne odnese, preveč, ker je pol težko. Ja. Je pa v znanju moč. Pa ja, lej, povezovanje, tako da greš tudi, da si, nama je tudi ful pomagalo, da sva šla kaj pogledati, mogoče prav najregenerativne kmetije, ampak že ne vem, kako se skokoš mi dela. Tukaj enih, ti že lahko nekdo preda enih stvari, enih nasvetov, pa ne glede na to, ali dela, ali ne vem, kje se kupi škatla za jajce, veš, ker pač da greš v svoje lokalno okolje pogledati nekoga, ki dela na saj malo podoben način, kot bi se sam želel, se mi zdi, da tukaj lahko tudi ful, se ti prešpara enih napak ali pa enih iskanj, no, ki jih lahko tako dobiš z dobro voljo in deljenjem. Tako, če imate posest, ki še niste ne začeli, tudi se malo se pogovarjate s sosedi, ki je, oni veliko vejo o tej posesti, veliko več znanja so, sploh starejših imajo, tako da pejte nekakšno kavo. Torej, zdaj tudi če jaz nakratko pozamem, je v bistvu našim gledalcem priporočamo, da preden se lotijo te vzpostavitve, da se najprej lotijo nabirati znanje, pa opazovati predvsem, ne? Da se z pomočjo opazovanja pridobijo bolj neko celostno sliko, celostno vizijo, česar si želijo, da se potem, ko se bojo lotili, da potem ni ta razpršena energija, da se vejo, kam se bojo lotili, pa da potem tudi lažje pride do rezultatov. Pridite tudi kam, daj poznamo. Ja, ja. Radi pomagamo. Ne pomagamo, radi ne, ja. Pomagamo, delimo. Ja. Radi delimo znanje. Ne? Ja, super. Torej, jaz se vama iskreno zahvaljujem za deljeno znanje, našim poslušalcem pa se zahvaljujem, da ste si do konca ogledali video. Če vas zanima več o takih sebinah, se prijavite na YouTube kanal Naj raste. Če pa bi rad tudi sami načrtovali svoje posesti, pa obiščite spletno stran www.najraste.si in se vidimo. Adio.